Evangelia po Janezu. Sláva Tebe, Gospod. Istý čas rekao Jezus nožicam. Ja sam živi kruh, ki sem prišel iz nebes. Če kdo je od tega kruha, bo živel vekomaj. Kruh, ki ga bom jaz dal, pa je moje meso za življenje sveta. Judje so se tedaj prepirali med seboj in govorili, kako nam more ta dati svoje meso jesti. Jezus jim je rekel, resnično, resnično povem vam, ako ne boste jedli mesa Sina človekovega in pili njegove krvi, ne boste imeli življenja v sebi. Kdor je moje meso in pije mojo kri, ima večno življenje. In jaz ga bom obudil poslednji dan. Zakaj moje meso je resnična jed in moja kri resnična pijača? Kdor je moje meso in pije mojo kri, ostane v meni in jaz v njem. Kakor je mene poslal živi oče in živim jaz po očetu, tako bo tudi tisti, ki mene uživa, živel po meni. To je kruh, ki je prišel iz nebes. Ne kakor so vaše očetje jedli mano in so umrli. Kdor je ta kruh, bo živel vekomaj. Kristusov evangelij. Hvala tebe, Kristusus. Dragi duhovniki, dragi žalujoči domači, vsi vaščani in farani Brezovice, kdor je ta kruh, bo živel vekomaj, tako nam zagotavlja naš odrešenik Jezus Kristus. Na dan, ko se pravzaprav v svitu praznika vseh svetih in spomina vernih duš, poslavljamo od pokojne Frančiške Modic, Jablove mame, ko ste jo bolje poznali. Te besede je Jezus povedal Judom v shodnici v Kafarnaumu potem, ko je pomnožil kruh in nasitil 5000 glavo množico in so ga zato ti hoteli narediti za kralja. Kdo je ta kruh, bo živel vekomaj. Glede, v teh besedah je odgovor na človekovo iskanje v vseh civilizacijah in v vseh časih. Vedno znova namreč ljudje iščejo čarobni napoj, ki bi jim dal večno živeti. Tisti eliksir v moči, katerega bi mogli premagati bolezni, trpljenje, starost in druge bolečine, ujetost v čas in prostor, ki nas tako kruto zaznamuje. V vsem tem brezupu človeške minljivosti zato močno odmevajo besede, ki jih cerkev ponavlja že skoraj 2000 let. Kdo je moje meso in pije mojo kri, ima večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. To vero, da je Jezus iz Nazareta tisti, ki je prinesel človeštvu pravo upanje in resnično hrano za večno življenje, to vero so izpovedovali kristjani vseh stoletij, tudi za ceno mučeništva in smrti, tudi v tukajšnjih krajih. In to vero izpovedujemo tudi mi, ko se zbiramo okrog oltarjev po naših cerkvah in prejemamo sveto okrajilo. Mašna daritev, pri kateri se na nekrval način daruje Kristus, je za tiste, ki so pred nami prestopili prak večnosti, recimo temu, blagodejna pomoč, da bi čim prej uživali srečno večnost v družbi angelov in svetnikov. Za nas pa popotnica, da ustrajamo na poti zvestega življenja po evangeliju. Ja,
Brez maše je kristijanovo življenje kakor svet brez sonca in vode. Sonce in voda sta tako pomembna za življenje, da brez njiju nobena rastlina ne more obstati, pa naj bo zemlja še tako rodovitna in plodna. Kristijan brez Kristusa, ki ga srečamo pri vsaki mašni daritvi, je to samo še po imenu. Je, če se izrazimo slikovito, suha veja, ki se bo prej ali slej zlomila, če ne bo potrebne hrane. Včasih slišimo koga govoriti, da ni potrebno hoditi k mašu, češ, saj ne dela nič slabega in hudega. Kako dobri bi še le bili, če bi redno prihajali k maši. Pomislimo na to. Iz tako visokega vrednotenja pomene svete maše tudi razumemo, zakaj je sveta Monika, mati svetega Avguština, naročala svojemu sinu tam v pristanišču pri Rimu v Ostriji, ko je umirala, vseeno mi je, kje bom pokopana, spominjaj pa se me pri oltarju. Pri maši. Prav zato priporočamo, da ob pogrebih ljudje darujejo za svete maše in molitve za rajne, kar delamo prav posebej še ob spominu vernih rajnih. Cvetje, ki je sicer lepo in nastolaži ob odhodu, cvetje povene. Sveče pogorijo. Molitev pa presega časovne ovire in pomaga dušam pokojnih. Zakaj ob slovesu od pokojne Jakove mame razmišljam prav o mašni daritvi in njenem pomenu za kristijanovo življenje? Imel sem milost, da sem jo srečal pred kakšnimi 34 ali 35 leti, ko sem bil tajnik nadškofa Šuštarja, takrat je bil župnik sedanji gospod kanonik France Dular, tukaj le in smo šli na obisk k njej. Po sveti maši, pa je bila že takrat pri maši tudi. In zakaj mi je ostala v spominu tudi? Zato, ker sta o njej tako spoštljivo govorila tako gospod župnik in dekan Jožef, kakor gospod kaplan Jan, ki ste jo obiskovali zadnje leta na to. In kaj je bilo tisto, kar je naredilo na vse vtis? Ta žena je jemala vero za res in jo krepila, dokler je mogla, prav zredno udeležbo pri nedeljski mašni daritvi. Rada je poslušala Božjo besedo in se ob njej krepila za zvestobo Bogu. Za njo vera ni bila opi. Ne lažna utvara, ki se je človek oklepa, da bi ubežal iz vsakdanjih težav in trpljenja. Z vero se je lažje soočala in reševala težave, ki jih prinaša človeški vsak dan. No, v njenem življenju ni bilo velikih dejanj, ki bi jih opisovale zgodovinske knjige, a zaradi svoje poštenosti, delavnosti, pomislite na kmetijo in garanje, ki je povezano s tem, zaradi svoje dobrote, prijaznosti, zaradi vsega tega, kar ni trajalo le nekaj ure, dan ali mesec dni, ampak vse življenje ostaja najprej svojim najdražjim, potem pa tudi vsem, ki ste jo poznali, svetal zgled. Lahko jo postavimo na svetilnik, kot bi rekel Jezus. In iz takega razpoloženja je zrasla njena družina, ko sta skupaj z očetom Ludvikom med čestnimi otroki enega izročila tudi cerkvi kot duhovni poklic, sina Boštjana. In se je na tem mestu za to veliko dušnost iskreno zahvalil. Predragi, šele misel na smrt dela človeka to, kar je. Ko danes stojimo ob njenih telesnih ostankih, nas nagovarja, da razmišljamo, kaj je tisto, kar je pomembno in važno v našem življenju. Smrt izniči naše telo in konča našo osebnost na tem svetu. Ne izniči pa jo celoti in dokončno. Zemeljsko življenje ni in ne sme biti vse, kar človek je in kar pomeni. Kristijani verujemo v življenje po smrti. Dokazi, s katerimi razpolaga znanost, so podvrženi zakonitostim časa in prostora, zato o večnosti ne morejo govoriti. Vera v večno življenje se dviga nad zakonitosti tega sveta in sega v onostranstvo.
Večnega življenja ni moč dokazovati s kakšnimi poizkusi. Utemeljeno pa je na razlogih uma, srca in vere. Morda se tudi vi kdaj sprehodite po pokopališču in pogledate napise na nagrobnih spomenikih in nekateri so zelo povedni. Nekoč sem na pokopališču na Gorenjskem naletel na zelo zgovoren napis. Takole se glasi. Prečudna v grobu je tema, le svete vere žarki mili to noč nam bodo razjasnili. Gospod življenja moč ima. Gospod življenja moč ima. Gre za zgovorne besede, ki povedo, na čem so naši predniki nekoč gradili svoje življenje. Le svete vere žarki mili to noč nam bodo razjasnili. Da, dragi bratje in sestre, vera je tista, ki nam pomaga premagovati temo nemoči in bolečine. Tudi v trenutkih, ko se poslavljamo od naših dragih, ker vemo, da to ni dokončno slovo. In s to vero smo danes zbrani o pokojni mami, ko se zapira njena knjiga življenja. Ko moramo torej po večnih zakonih izročiti pokojno mamo Frančiško zemlji, nas ob njeni neizmerni izgubi spremljajo prav misli o materi, ki je samo ena in se nikoli ne postara in vedno odide prezgodaj, tudi če doseže 92 let, kot je mama Frančiška. Vedno odide mama prezgodaj. Prav, kakor bi prisluhnili pesnikovim verzom. Spomin na mater pokopano, komu ni drag, komu ni svet, umrl je mati vsem prerano, naj tudi sto užije. Danes se jih zahvaljujemo za obilje dobrega, za zgled vere, ki nam ga je zapustila. Njena vedrina in njena dobrota naj vas spremljata in premagujeta vse temne sile, ki prikličejo na obraz tisto temno senco žalosti, obupa in trpljenja, ki nas včasih zagrne, kakor nebo danes oblaki. Osrednja resnica vsakega kristjana je velika noč. Oznanilo, da je Kristus premagal smrt in da On obljublja večno življenje vsem, ki vanj verujejo. Ta veliki trenutek je sedaj dočakala mama Frančiška. Danes nam skoraj da spodbudno govori, minil je dan trpljenja, prišel je dan vzkajenja. Bog daj, da bi bil tako srečen, kot je za njo, tudi za nas.